Dober dan. Danes je nov dan in novih 10.000 korakov. Odpravljam se do spomenika na Cerju, odkoder je čudovit razgled, predvsem v lepem vremenu na vse okoliške kraje. Vidi se Vipavska dolina, Julijske Alpe, Dolomiti, vse tja do Jadranskega morja. V lepem vremenu se pa menda vidijo tudi Benetke. Pejte z mano, bo lepo. Tako, zdaj sem naredila nekaj posnetkov, pa intervju za kolesarski YouTube kanal. Oj. Živjo. Kako se počutiš? Ki ga ima moj mož že več kot leto dni. Imenuje se Road Bike Adventure Slow. Objavlja razne kolesarske nasvete, ideje, v glavnem njegove poglede na kolesarjenje. Link do njegovega kanala bom pustila spodaj v opisu videa, pa dajte se naročiti na njegov kanal. Saj veste, da sva vesela čisto vsakega naročnika, ki naj jo podpira. In tudi, če še niste naročeni na moj kanal, pa dajte se zdaj naročiti. Ja, nič ne, mi gremo pa zdaj naprej, lepo svojo pot in sicer peš. Poglejte tle, koliko avtomobilov, pa koliko je enih ljudi na sprehodu. Super dan smo si izbrali in super sprehod bo. Za izlet na Cerje se iz Nove Gorice odpravimo 10 km južno do Mirna, kjer se potem povzpnemo na Kras in na vrhu Serpentin parkiramo. Ruj je pa v bistvu eno tako grmičevje, ki zraste nekje do 3 metre v višino. V bistvu ni neke koristi od njega, razen to, da je pa res čudovitih barv. Sploh v tem jesenskem času, ko listje odpada. Ta ruj je meni tako čudovit, takih čudovitih barv. Se mi zdi, da se moram prav pri vsakem grmičku ustaviti. Ob poti pa lahko občudujemo tudi čudovito kraško pokrajino. Evo, tja gor gremo na tisti stolp. Na vrhu stolpa, v 7. etaži, je pa taka pokrita razgledna ploščad, od koder se vidi čudovit razgled. Gremo pogledu, kam se pride, pa gas naprej. Evo, tle smo prišli, v eno smer gre ta pot, naprej proti Lokvici. Ok, zdaj gremo pa nazaj po tej poti, da pridem jaz nazaj na glavno cesto. Bom drugič raziskvala. Evo, tle smo prišli spet na glavno cesto in gremo naprej proti Cerju. Veliko borov je tudi, gor vidimo tudi borov prelec. Evo, tu so tiste gosence nadležne. Vse posod so že, pol Slovenije jih je. In se širijo čedalje višji gor po pobočju. Zdaj Cerje vidim jaz tam v zadnji, da je. Tako da ne vem, nisem glih prepričana spet, da je prav, ker lahko sem tudi kakšno tablo zgrešila. Ampak, kakor se spomnim, se gre kar skozi po asfaltu. Mi smo na tem smerokazu zavili levo. Glejte tudi, kakšno čudovito nebo je, brez oblačka. Moram kar malo pohiteti, da pridem do vrha čim prej. Neka meglica je danes napovedana, bomo videli. Tukaj je vroče. Ampak kaže pa 14 stopinj, tako da po temperaturi bi človek rekel, da ni toliko vroče. Ja, nič, sem se mogla kar malo slečiti. To je pa drevored hvaležnosti, ki krasi ta zadnji del poti do pomnika miru. Se pravi, gor do spomenika na Cerju. Rečejo mu veliko Cerje oziroma velikih rib. Ta zadnji delček se glihen malo dvigne. Zanimiva je pa arhitektura tega objekta, ker bolj kot na spomenik spominja na nek obrambni stolp. Poglejte, koliko ljudi, prav lepo je videti.
Ta spomenik se pa imenuje Pomnik miru in je 25 metrov visok. In pa v posameznih etažah so različne razstave skozi celotno zgodovino Slovenije. Zdaj pojmo pa še noter malo pogledati, pa se sprehoditi gor do vrha. Zdaj smo v 3. nadstropju, kjer ima razstavo Oskar Kogoj. Tu vidimo veneckega konja in pa slovenskega kraljevega konja lipicanca. Zdaj se vračamo z razgledne točke in pa z 2 nadstropij stalnih razstav. Tako, jaz sem si zdaj pogledala ta spomenik, sem šla čez gor do vrha. Zdaj, tako, vstopnina je 4 evre. Imate to razdeljeno po različnih obdobjih, pač slovensko zgodovino nekako prikazano v kratkem. Če ne pa gor na vrh naj bi bila razgledna točka, ampak se ni nekaj ful videlo, no. Danes je še tako megleno in se zelo slabo vidi. Če ne je pa noter v prostorih tudi dvigalo, tako da je tudi za invalide dostopno, ampak samo 1. nadstropje in pa kletni prostori. Bil je en tak čudovit sprehod. Ste videli, skozi je bil asfalt, v bistvu pridete praktično po ravnini gor do Cerja. Je bilo pa danes res ogromno enih sprehajalcev tukaj gor, tako da je res prav super, prav lepo. A je bilo tudi vam všeč? O, leta ta ruj. Sem tako navdušena. Se mi zdi, da bom pa sem gor še mogla kaj priditi, zaradi tega, ker je še enkrat enih takih sprehajalnih poti. Sonce bo pa vsak čas zašlo. Glejte, kje dalj smo bili tam. Še enih 10 minut pa bo sonce zašlo, pa tako mraz je rato, da sem se že kar vsa zapela do vrha. Tako da kar malček hitim, ja, ma se bo. Sem pogledala 8 stopinj je ratal. Tako da, joj, ko je bilo lepo danes. Se tudi vam zdi?
Zelo lep dan, ne? Jaz sem pa zdaj prispela do parkirišča. Hodila sem v eno smer 45 minut. Ratalo je skupaj 11.000 korakov. Jaz jih imam malo več, ker sem še dopoldan nekaj okrog hodila. Se pravi, 1,5 ure sprehoda, gor in dol. Lepo, ne? In še tako lepo vreme. To bi bilo za danes vse. Vabljeni tudi vi na en sprehod, vabljeni na Cerje. Hvala za pozornost, bodite fajn in se vidimo. Čau, čau!